Predne začnem temo, bi samo komentiral tisto napoved oče petih otrok. Sedaj smo pred zelo resno zadevo in s katero se jaz osebno nikakor ne morem sprijazniti. Spremembo zakona, po katerem jaz ne bom več oče, ampak bom samo starš ena. In moja žena bo samo starš dva. In moji otroci ne bojo več moji otroci. S tem se jaz ne morem sprijazniti. Zato sem prvo povedal. In vabim tudi vas, da se vsem, kar premorete, da se temu upremo. Ker se hoče zlo uzakoniti. O tem boste zagotovo več zvedeli v naslednjih tednih in mesecih, ker nas očitno zopet čaka referendum o tem. Samo o tem, sedaj gremo pa na temo. Mene to osebno zelo zadeva in se s tem ne morem pomiriti, ker tudi Božja beseda pravi, da je to greh in hoče uzakoniti greh in zlo. Dobro, sedaj gremo pa na Svetega Duha. Torej, vse, kar smo počeli do zdaj, vsa ta srečanja, tri srečanja, nas je pripeljalo do Svetega Duha, do tistega bistva, o čemer se pogovarjamo, Božji ljubezni, o odrešenju, Jezusu, novem življenju, ki je pravzaprav to, kar je zanč bilo rečeno, kar je Boštjan govoril, torej novo življenje, ki ga daje Sveti Duh. Sveti Duh je vse tisto, kar se sploh pametnega v našem življenju in nasploh na svetu zgodi. Gibalo tega je Sveti Duh. Sveti Pavel pravi, da je Božja ljubezen zlita v naša srca po Svetem Duhu. Božja ljubezen nas ne doseže, odrešeni nas ne more dosežiti brez posredovanja Svetega Duha. Sveti Duh je tisto gibalo, motor in o tem se danes pogovarjamo in predvsem zato molimo. Jaz ne bom dolg, ker nas moja naloga je samo to, da vas spodbudim, zato da se res vsem srcem in žarom in pričakovanjem in veseljem vstopite potem tisto zadnjo dvorano, ker bomo molili za vas. Da to, kar je že v vas, da pride na plano. Da tako kot so bili apostoli, so šli iz zgornje izbe in potem iz Jeruzalema po vsem svetu. Se pravi, da gremo ven iz svoje kamrice, iz varnega zavetja in vsemu svetu povemo, kdo je tisti, ki je veselje našega življenja. Zato gre. Krst v Svetem Duhu ali pa Sveti Duh ni naša privatna stvar za naš užitek, za našo zabavo, za naše dobro počutje, ampak je zato, da z njim služimo Bogu in ljudem. Brez tega tudi jaz nikoli ne bi bil tukaj, kjer sem. Nikoli. Pa danes ni čas, da bi svoje osebno pričevanje povedal. Torej, zato je potrebno pravzaprav tri stvari. Že v prvi cerkvi, oziroma ko je Peter na Binkošti, mnogi ta dogodek poznate, in tudi kasneje skozi apostolska dela in skozi novo zavezo, v prvi času prvih kristjanov, Jezus tudi sam je sam naročal, ne, pred je šel v nebo, pojdite po vsem svetu in kaj delate? Znanjate in tako naprej. In tisti, ki bodo se pokesali, verovali in sprejeli vašo molitev, krst v Svetem Duhu, krst, tisti bojo rešeni. Torej, to so pogoji za to, da mi prejmemo Svetega Duha. Da se spreobrnemo, pokesamo, kar smo spoznali, da je narobe v našem življenju, verujemo in dovolimo Svetemu Duhu, da eksplodira v nas, se pravi, da drugi molijo za nas. Tisti, ker predpostavljam, da večina je bila krščenih, tudi če kdo ni krščen, dan danes priložnost. Ta teden se da smo bili vsi povabljeni oziroma nagovorjeni k spreobrnenju. Se pravi, da premislimo o svojem življenju, o svojem spreobrnenju in se pokesamo mogoče stvari, za katere smo spoznali, da pravzaprav niso v skladu z Božjo voljo. Tukaj mislim zelo enostavno, premislimo 10 Božjih zapovedi.
in ker je kakšen hudi odklon od tega, to je gotovo nekaj, kar se Bogu upira. In seveda v nečisto posodo Bog, ki je svet, ne more priti. O tem smo govorili, a ne, in na to smo se pripravili. Torej predpostavljam, da smo se pokasali. Tudi če se še nisi do tega trenutka, tudi sedaj imaš še vedno priložnost, da se v srcu pokasaš in tako pripraviš na molitev, ko bo sledila čez nekaj minut tam zadaj. Druga stvar je vera. Je vera, ki je ključna. Vera je dejstvo. Vera je, ko se pogovarjamo o veri, se pogovarjamo o realnih stvareh. Svet nas hoče preprečevati, pa žal tudi mnogi ljudje, ki jih imamo za kristjane, pa hodijo v cerkev, ne, pa se mogoče se celo tako, bi rekel, nekako pobožno držijo, ne, jih doživljamo kot neke pobožnakarje oziroma neke čustvene tipe. Vera je daleč od tega. Vera ni čustvo. Vera ni čustvo, ampak je dejstvo. Zgrajena naša vera je lahko zgrajena na vsej zgodovini cerkve, na vsej zgodovini svetega pisma, opisanih na tisočih straneh tukaj. Na Božjih obljubah. Stoji na Božjih obljubah. In če verujem, se te obljube izpolnijo v mojem življenju. Zato je potrebna vera. Sveti Pavel piše v pismu Hebrejcem, da je vera kot sidro, ki jo vržeš v večnosti. V večnost. Se pravi, imamo sidro, vero, sidro, in to sidro je zasidrano v večnosti in mi se držimo za vrv tega sidra še tukaj v sedanjosti. Ne? Ampak naše sidro, naše upanje je že ukorenjeno, je že zasidrano v večnosti. Zelo realna stvar. Torej, vera apsolutno ni čustvo. Vera je realnost. Lejte, mnogi ali pa mnogokrat ne, govorimo kot najlepšem zgledu o Mariji, ne, ki je bila v bistvu ravno tako človek kot mi vsi. Ampak zakaj je ona tako opevana na nešteto načinov? Samo iz enega razloga. Zaradi njene vere. Angel je rekel, blago ti, ker si poverovala. Ker na njeno vero je Bog lahko prišel na zemljo. Sicer se to ne bi zgodilo. To je tisti ključ, zaradi katera je Marija tako opevana. Nič drugega. Ne zaradi lepega izgleda, ne, in posladkanih podob. Absolutno ne. Zaradi njene vere. Angel, Bog jo je blagoval zaradi tega. To je ključno. In tudi mi. Tudi mi bomo v Božjih očeh povzdignjeni po veri, ki jo imamo. Poglejte, Sveti Duh je tisti, ki nas pripelje v prijateljstvo z Bogom. V začetku, pred izvirnim grehom, pred padcem prvega človeka, je bilo seveda drugače. Človek je lahko neposredno komuniciral z Bogom. Ne? Se pogovarjal preko Svetega Duha. In Sveti Duh je bil tisti, ki je tudi človeku dal nesmrtnost. In s tem, ko se mi sedaj ponovno odpremo Svetemu Duhu, si dajemo priložnost, da lahko zopet komuniciramo z Bogom preko Svetega Duha. Seveda ne več tako kot prvi človek, ker smo obremenjeni z izvirnim grehom, vendar vedno bolj in bolj kot to skrivnost vstopamo. Sveti Duh je tisto gibalo. Tudi ko se ko govorimo še o tretji fazi, kar je molitev za izlitje, vas vabim, da res korajži. Jaz verjamem, da marsikdo ima v sebi mogoče kakšen strah, predsodah, pa sej nisem uredna. Nihče ni ureden.
Nihče izmed nas ni ureden Boga. Nihče. Ampak Bog je tisti, ki nas dela uredne. Bog je tisti, ki nas dela uredne. Mogoče si misliš, da tega ne potrebuješ. Ali pa da mogoče tvoje prošnje niso dovolj prav izrečene, prav oblikovane, da ne znaš prositi, da se ne znaš izraziti pred Bogom. Bog te pozna takšnega, kot si. In bodi pred njim takšna, kot si. To zadostuje. Torej, vabim vas, da res, da brez strahu stopite naprej pred tiste ljudi, ki bojo molili za vas, ker ti ljudje so samo orodje Božje milosti. Bog je tisti, ki dela. Zato ni pomembno, kdo moli za vas. Bog gleda vaše srce, vaše vero, vaše ljubezen. In lahko deluje po katerem koli človeku. Pač izbral bo tistega, kateremu boste danes pristopili. Če bi bil kdo drug, bi delal po drugemu. Torej, samo verujte in zaupajte, da Bog vam bo dal tisto, kar potrebujete. No, co je čas, trenutek, da molite, da prosite zase. Zase, da to, kar imate, da ta sveti duh, ki je nekako zaprt v kletko vašega telesa, da izbruhne, da se sprosti. Da se to bo poznala tudi navzven, da ste kristjan, da imate svetega duha in da ste tempelj svetega duha. Zato gre. Torej, ne bojte se. Bog, mogoče kakšen strah, ki je veliko krat umesten, je takšne narave. Ne? Ja, če pa jaz Bogu vse izročim, kaj bo pa potem Bog, to pomeni, da mi bo Bog vse vzel, ne? In Bog ve, kako bo on zapeljal moje življenje. Ne? Bog ve, kaj bom jaz mogel v življenju vse početi, ali pa kakšen bedak bom izpadel, ne, pred ljudmi, ker pač bo Bog zdaj vodil moje življenje in me bo lahko usramotil. Ne. Bog te ne bo nikoli usramotil. Bog nikoli ne usramoti. Bog ti ne vzame ničesar, kar mu ti prostovoljno ne daš. Nikoli. Zato se ne boj. Tudi ti ne bo nikoli ničesar za ničesar ti dal ali pa ti vzel, brez da bi te za to prosil. Brez tvojega dovoljenja, zato imamo svobodno voljo, zato nismo avtomati. Bog ti ničesar ne da ali odzame, brez da ti ne da za to privolenja. Ali pa da bi se tega ne želel. Absolutno ne. To so vse skrivljene podobe, ki kvarijo naše življenje. Ne, in kvarijo podobo v Bogu. Zato vam govorim le pogum in ne bojte se prost tudi za darove. Prele ste Jana slišali, oziroma ko je Ben slavil, je bilo tudi povabilo, da molite v jezikih, ne, v drugih jezikih. Zamali se koga izmed vas bo nocoj priložnost, da molimo, da vam bo dal Bog dar jezikov. Ne bojte se. Vse darove, vse, kar vam bo Bog dal, je zato, da bi bilo vam in drugim okrog vas v korist. Ne samo vam, ampak drugim. Drugim v korist. Zato, da bi se gradilo Kristusovo telo, cerkev. Zato, ker bo enkrat tega seminarja konec in vi greste domov. V svoje domove, v svoje okolja. Zato, da boste potem pričevali o tem, kar je Bog vam tukaj dal. Ali pa kar ste tukaj doživeli. Zato ste tukaj, ker vas niste po naključju, ampak vas je Bog izbral za to. Za svoje ambasadorje, poslance, za svoje izvoljeno, obljubljeno, dragoceno ljudstvo. Torej, vse, kar še enkrat spomnim, da res, recimo, kar se tiče molitve v jezikih, da res se temu prepustite in se ne bojite, ker ta molitev ni samo po sebi namen, ampak je predvsem dobra za vas, za vašo izgradno. Ko boste težko molili, vam bo molitev v jezikih pomagala. Ko vam bo težko, ko ne boste vedeli, kaj bi rekli, kako bi se odločili, sem ali tja, vam molitev v jezikih pomaga pri odločitvah, pri tem, da vas umiri, vam da pravo misel, prav nagib, vzgib in tako naprej. Isto velja tudi za vse druge
številne darove. Oziroma, govorimo o sedmih darovih Svetega Duha, ampak sedem je v bistvu prispodoba za polnost. Sveti Duh ima nešteto različnih darov in za vsakega izmed nas ima tisto, kar vi potrebujete. Vsak izmed nas je drugačen, Bogu dragocen, edinstven in za vsakega izmed vas ima svoje darilo. Tudi za dva ne enako, ampak za vsakega ima darilo. Zato, ker te Bog ljubi. Zato se lahko na to besedo zaneseš. Zato si tukaj. Veruj in zaupaj, da ti Bog danes se želi te dotakniti, ti nekaj dati. Tako je drugače, tudi če ne boš tisti trenutek nič občutil ali pa občutila. Boš lahko prepoznal, da je nekaj drugače v tvojem življenju čez čas, čez nekaj dni, jutri, pojutrišnje, čez nekaj tednov ali mesecev. Ker Bog ni omejen na čas, On je suveren. Kako, na kakšen način in kaj daje. Na to moramo v svoji veri računati. Se zanest, verovati in računati. In stati na tem, če nam je Bog obljubil Svetega Duha, moramo na tem stati. Moramo zaupati, verovati, ne? In tudi verjeti, da nam bo nocoj Sveti Duh, da nam bo Bog dal novo izlitje Svetega Duha. Ne glede kolikokrat sem to že doživel ali pa kolikokrat sem se srečil z Bogom. Bog se ni omejen. Pri Bogu ni končnosti. Tudi, če si že veliko prijel, ima Bog zate še več. Torej, ne omejuj Boga. To, koliko nam Bog lahko da ali ne da, ni odvisno od njega. To je odvisno od nas. Od tega, koliko mi lahko sprejmemo. Koliko smo pripravljeni sprejeti. Ne od tega, ni vprašanje, a bi nam Bog hoče dati ali noče dati. Ne. Bog z veseljem da v pripravljeno srce, v srce, ki veruje, zaupa, hrepeni in si želi. In bom končal samo s tem, s pisma Galačanom, kjer nekaj malega opisuje o tem, o sadovih duha. Pravi, sadovi duha pa so ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost, blagost, dobrotljivost, zvestoba, krotkost, samoobvladanje. Zoper te stvari ni postave, pravi svetopismo. In tisti, ki pripadajo Jezusu Kristusu, so križali svoje meso, svoje mesenost, svoje razvade, svoje slabosti, svoje karkoli že hibe, karkoli v ta trenutek, kjerkoli se vidite, torej vse to strastmi vred so križali in poželeni so križali. Dajmo Bogu priložnost in križajmo, dajmo Jezusu, da pribije na križ vse tisto, kar nas leče stran od Boga, našo mesenost, naše slabosti, vsega tistega, kar se mi ne moremo znebiti in se tudi ne bomo, ker je to stvar čista stvar milosti, dajmo Bogu priložnost. Velika stvar bo že to, mogoče, da bo svoboden nečesa, kar si celo življenje ali pa nekaj let se boril, da bi se nečesa rešil. Svoje hibe, ne mislim tukaj sam telesne, tudi značajske, ne? Koliko je stvari, s katerimi se borimo, ne? Z našo naravo, ki smo jo dosti krat tudi podedovali ali pa smo bili privzgojeni. In se tega ne moramo sami rešiti. Bog to lahko reši. Bog tako reši in nas osvobodi. Dajmo mu priložnost, da on to križa, nas pa blagoslovi s Svetim Duhom. Amen.